Ob zaključku šolskega leta je v športni dvorani v Slovenskih Konjicah potekala prireditev z že znanim naslovom Živ žav vrtcev občine Slovenske Konjice. Otroci, ki bodo septembra postali šolarji, so v četrtek 14. junija 2012 popoldan imeli veliko zabavo. Mini maturanti, ki so se poslovili od vzgojiteljic, varuhinj in od ostalih, ki so poskrbeli, da niso bili lačni in jim je bilo toplo, bodo jeseni postali šolarji. V spremstvu godbena pihala Slovenske Konjice so ponosno prikorakali na prizorišče njihove slavnostne prireditve. Sorodnike, prijatelje in vse ostale obiskovalce so za začetek odpeli njihovo že tradicionalno himno Cicibanova zdravljica in po uvodnem pozdravu pogumno predstavili še eno pesmico z naslovom Cici maturanti. Spoštovani naši mini maturanti. Danes je tukaj v športni dvorani prav poseben dan. Ena velika prelomnica, da takrat, ko ste stopili prvič v vrtec, je prelomnica tudi danes, ko se poslavlja iz vrtca. V vrtcu smo skupaj z vašimi vzgojiteljicami, z vsemi zaposlenimi in imeli prav prijetne in lepe trenutke. Veselili smo se z vami, igrali, peli in prepevali, slikali in imeli res bogato vrtčevsko življenje. Naj bo tisti prehod v šolo čim bolj pester, prijazen, razigran in zdrav. Veliko uspeha na novi življenjski poti vam želim. Vsem ostalim Cicibanom in staršem pa veselo druženje v našem vrtcu Slovenske Konjice še naprej.
in seveda lep pozdrav tudi vam, spoštovana publika, tamle na tribunah in tudi mlajšim otrokom. Hvala lepa. Po uradnem delu so v nadaljevanju popoldneva sledile še ustvarjalne delavnice za spretne prstke. Za polne želočke pa so poskrbele pridne kuharice s lastnimi palačinkami in sadnim sokom, ki je bil na voljo za pogostitev vseh otrok na zabavi Živ žav v Slovenskih konicah 2012.